Ugotavljamo, da smo zelo dobro poenoteni v strateškem svetu glede naših stališč do NEPN-a. Ugotavljamo, da več ali manj vsi ugotavljamo, da so vplivi NEPN-a na gospodarstvo, na gospodinstva in pa tudi na, in pa tudi na druge družbene sisteme, da so negativni, takšni kot so zapisani. Vidimo, da degradira vse tri ključne stebre energetike. To so zanesljivost oskrbe, ki jo iz 15% uvozne odvisnosti prenašajo na 25% uvozne odvisnosti, da izpusti toplogrednih plinov v NEPN-us, ki so predvideni, se pravi, znižanje za 20%, še vedno ostaja 80% odprtih in pa tudi konkurenčnost, kar je pa ključna seveda za gospodarstvo, bo iz naslova visokih stroškov, ki prihajajo iz ukrepov nacionalnega energetskega podnebnega načrta, lahko samo sklepamo, da bodo stroški električne energije in pa energentov se na dolgi rok podvojili.